Živijo, tukaj je Anže, poslušate podcast Apparatus, kjer legitimni člani družbe povejo, kaj počnejo v življenju. Tole pa je 157. epizoda Apparatusa, v kateri sem govoril o 4 ljudmi, ki so naredili oziroma ustvarili oziroma napisali oziroma posneli oziroma igrali v filmu Prehostar, tako da gre že spet za Apparatus, kjer je več gostov. Naprej začnemo, tako kot vedno, ful hvala vsem, ki šerate te pogovore, dajte ocene v iTunesih in pa seveda vsem tistim, ki Apparatus podpirate. To lahko naredite tako, da greste na Apparatus.si pošiljka podpri. Brez te podpore se iz tega ne bi več šel, tako sem pa prišel že do 157. intervjuja. Tako da res ful iskrena hvala vsem, ki ste to že naredili, pa tistim, ki še boste podprli. To je več ali manj to, kar se intro tiče. Zdaj pa Prehostar četvorček, sploh ne kako to reči. Evo. Listen to the wind blows. Moje prvo vprašanje je vedno isto, oziroma enako isto, ker nas je več, bomo že spet šli, Luka, pri mikrofon, ker začneš. Da gremo tesno. Ne, ker je uri in kazalec, tako si lažje zapomnil. Ja, ura gre tako, ja, Zelo podobno. Ja. Luka, nikoli ne ujameš roka. Lukas Bers. Luka ne ujame roka. Okay. V glavnem, moje prvo vprašanje je vedno isto. Kdo si in kaj počneš? Jaz v bistvu probavam režirati stvari, pa kaj napisati, pa tudi kaj odigrati. Okay, to je kaj počneš, kdo si, moraš povedati. Kdo sem? Luka Marčetič. Okay. In delam te stvari, ki sem jih naštel. Okay. Next. Ja, jaz sem pa Niko Zagode in sem zobozdravnik, pa tudi bi se označil za igralca v prostem času. To. Še kaj? Kurab. Začetek mora biti tak. No, da zdaj probi uradno. Jaz sem Luka Marčetič in ime mi je Goran Hrvačanin. Jaz sem pa Goran Hrvačanin in se isto trudim očitno biti smešen, pa zabava druge. Okay. Ja, jaz sem pa Marijo Čulibrk in ravno kar postrajam street. Postajaš? Ne, sem postal, v bistvu, danes sem rato street, tako da. Ja, noro, drugače pa tudi, se trudim podobno kot tili fantje za omizjem, da jim reš igralec, komedijant in tako naprej. Entertainer je v bistvu radno ime, title tega. Ne entrepreneur. Ne. To pa ne. Ne, entertainer. Entertainer, entrepreneur. Entertainer. Influencer. Vsi. V bistvu že močno. Trendsetter v bistvu. Ne, pa každa to dilemo z, pač v vsakem Apparatusu, kjer gremo temu reči smešne ljudi, ne, ki se trudijo. Ki se trudijo, vsi imajo sploh stand-up, tako začne, še to komedija, ampak v bistvu komik, ampak zabavam ljudi, pa ne, vsak nekaj reče in mislim, da tega je isto. Ne. Amben ne reče, Živijo sem Goran in sem trubadur. Nikoma saj to, da je zobozdravnik. Zobozdravnik. To je v redu, ne? Jaz moram biti malo bolj resen tukaj, ne? Prosim. Poskrbel za to uradno plat te debate. Okay, začeli bomo valjda pri filmu, ker ste vsi kle. A katerem? John Q? To so gadje. To so gadje. Gadje, ja. Gadi, ne? To so gadje. Okay. To so gadje. Jaz hočem domov, jaz sem doma. Gremo, šibamo. Ja. Ne, jaz nisem vedel, kako upeljem, bi mogoče začel pri resni zadevi, sploh zato, ker vas je več tle, pa bi se malo naslonil na tvoj Medium post. Ti bi se res malo pogovarjal, ker je bila ta fama, zdaj ste res vsi tukaj, to sem z Goranom in z Luko. Sem to pač že malo govoril, ne vem, zakaj se trudim slovenščino, sem že malo govoril, ne, ta fama, ki je pol nastala, lejte, Prehostar je pa nastal za 17 centov, pa je potem zaslužil denar, poglejte filmski sklad, ki daje, a ne pa davkoplačevalski denar in potem dela filme, ki jih pa vidi 17 ljudi, ne. Pač ta fama, ki si jo ti pol tam relativno dobro demantiral, ne, da je slovenska filmska srednja dala kar nekaj ljudi, ki je tudi kle sodelovalo. Pa tako lahko s tabo začne, pa res pa ima okol. Bi bolj slišal vas odziv, veš, na ta, kaj je to, očitek, kako se temu reče, pač na to teorijo, da je bila to, da je to bila res tak antipod
slovenski filmarski pač sceni. Ne? Pa ne vem, lahko Luka začne. Ne vem, če sploh imamo isto mnenje, vsak ima neka svoja. Hvala Bogu. Zato smo tukaj, da znemo. Tako da kdo bo začel, ne vem. Ti začni, ker si imel medium post, pa gremo polno okoli, ki bo seveda v zapiskih. Okay. Živciralo me je to, kar si rekel. In najprej sploh dejstva, ki so bila povedana, da recimo filmi tukaj dobivajo po 1 milijon evrov sredstev, to ni res. To je ena stvar, dobijo 400, 500, max, 600, že too much. In filmi pač stanejo in marsikdo misli pač, da se to samo malo tako igraš, ampak to res stane. Se filmi profesionalni delajo s profesionalnimi ljudmi, ki ti računajo svojo dnevnico. Mi smo pač to delali prijateljsko in če bi mi mogli nekoga najeti, da pride k nam delati, bi mu mogli plačati, kar pa nismo mogli delati, ker nismo imeli denarja. In smo imeli to srečo, da smo vsi bili toliko izkušeni že pri tem odprej in smo se nekako združili skupaj in smo to naredili za ston. Ampak valjda, Jezus Krist, ne moraš tega delati s kostko. Ja. In imeli smo to srečo, da smo sploh imeli tak status, ki smo ga imeli, ker drugač bi pač popušili po polni črti, kar marsikar film popuši. Ampak oni si ne morejo privoščiti, folk pač ima otroke in družine doma in ne more za ston zdaj delati film in upati, da bo uspešen, ker po vsej verjetnosti ne bo. Tako da pač nekako pridemo na to, da je treba imeti denar za film. Ne morejo vsi zdaj delati za ston, pač to tako ne gre. Ja, kaj ne rečem, sigurno se strinjam s tem, da je, jaz bom rekel, nisem toliko tehnično v filmu, nisem iz tega stališča plati izobražen, ampak kako sem jaz to dojemal, je bil to en izjemen uspeh, tudi zaradi tega, ker je bil to bilo eno čudovito druženje, ki je trajalo 1 mesec ali pa malo manj, no. In kaj ne rečem, tako druženje, ki pol rodi en tak uspeh na koncu, je seveda še toliko lepše plačilo. Prvič, noben ti ni dihu za ovratnik, noben te ne drži za krvateljc, noben ti ne soli pamet, kaj moraš delati, ampak seveda je bila neka zasnova, je bil scenarij, so bila vodila, Goran, Dejan, Luka so nekako bili šefi projekta, ampak hočem reči, da je vse potekalo tako zelo sproščeno in nihče ni vedel, da bo karkoli iz tega nastalo, tako kot je. Ampak tako tega feelinga, pa to je zelo iskren, klej bi se mogoče malo razkala, a tega feelinga, ko se je šlo to delati, sej vala nekaj je tisto, kar upaš, pa ne da zdaj morate vsi biti skromni, pa mogoče to bolj Gorana pogledam, ampak koliko je bilo tega feelinga, da se pač, da kot je pač Luka rekel, itak je velika šansa, da ne rata, veš, koliko je bilo te samozavesti, čist na začetku, veš, da sploh to greš, pa rečeš, mogoče bomo pa res prelezali, pa da bo vsaj boljš, kot je ponavad, ko se dela tako taki projekti. Zdaj, če v tem kontekstu veš vsi zaston. Samozavesti je to, koliko so številke. Mi smo res izhajali številk, da ne bom zarekel analiza, kaj Luka. Nismo imeli pizda grafe, pa take stvari, ki smo analizirali, ampak če pogledaš 4 epizode Hostarja, vidiš, da ima vse skup, koliko ima. Zdaj se je po filmu še več nabrali. Čez 1 milijon, ja. Čez 1 milijon so imeli vse 4 epizode. Torej, to je nek pokazatelj. Ja. Tudi, če je nekdo večkrat pogledal epizodo, kar se ne belež takoj ob še enkratnem ogledu, se pravi, če ima 100,000 ogledov en klip, pa jih je vsak imel več, pa če vzamemo 50 jurjev stran, za zihrc odstane še zmer 50 jurjev. Ja. Se pravi, jaz ti sebe sem delal za to maso. Nek realni poseg v te cifre, ki smo jih imeli na internetu. Vse to, ampak veš, ta razmislek se mi zdi pač dosti ključen, če se sploh tega lotiš. Pa všeč mi je ta, da odšteješ 50, to je iskren. Ja, za psiho, res, to resno govorim, zaradi tega, ker je pač, se mi zdi, da te cifre, to čeprav YouTube lahko ful zaupaš, ne. A veš, kar se... Kakor se jaz spomnim začetne mentalitete, kaj je bila, da to moramo narediti zato, ker hočemo film narediti, kot nek mejnik za nas in mi smo, kot jaz vem, bili happy, če bi bila na koncu pozitivna 0, samo da mi ne gremo v minus, ker smo šli v minus. Tist par irov sirotnja, ki smo zbrali, skupaj smo dali za diske, pa za nekašne stvari, ampak ostalo pa kar se keša tiče, enak smo se prej zgovarjali, se mi smo hoteli prijeti do denarja.
ni nam bil namen, da mi zdaj posnamemo s parem Juri, pa se kurčimo zaradi tega. Ja, valjda, ja. Ampak mi nismo šli na filmski center zato, ker smo vedeli, da obstaja nek točkovanje tam, ki je splošno znan in da mi nimamo dost kompetenc, da to osvojimo. In zakaj bi računal na ta denar, če ga pač veš, da ga ne boš dobil. Ampak smo šli pa v iskanje sponzorjev, kar je pa pač v enem letu prinesel nič. Tako da se pravi, ne da smo mi šli tako Robin Hoodovsko ali neki Che Guevara v to, probali smo, videli smo, da smo dobili prst v rc, pa ni druge, pa gremo sami, pa šta bude. Sam da je nula, da nismo na nuli. In pa hvala Bogu, jaz ne vem, pizda, je to karma, je to dejstvo, da 7 let smo delali sam za laughs. Ja. Tako da nek se to more prekotaliti. Kako se pa pol zdaj unili ljudje, ki so takrat dobivali maile, da hočete, da če bi bili naši sponzorji, pa polka vidijo z backfilma, kako se folk sekera. Ja, eden je celo javno napisal, da se bo požaril. Ja. Jaz mislim, da jih buba. Eden me je takoj, ko so prišli prvi uspehi, ven me je takoj kontaktiral, eden, ko smo hoteli, da bi bil glavni sponzor, ampak nisem niti odgovoril za naleži zinata. To ti da kar malo prav. Ja, lej, stari, no. Če pa to najnižja oblika, prav hijena. No. Ja, sej, pač polka se zgodi, ne. Sam dejstvo vede, če lahko sam tole, ja. Da tega uspeha ne bi bilo, če ne bi bilo tega fajnega grušta že postavljenega, ne? To je pa dejstvo. Ja. YouTube grušt je bil tle močen, ne? Gojko Ajkola, sploh, ne? Par dni nazaj so šla z Goranom okoli jezera, pa so se spominjala začetkov tega, ki je prišlo do idej za ta film, pa to, ki se je začel pisati scenarij. Oba neki na pol bolna, so neki razpokane ustnice, herpes, čist brez keša, čist. A veš, ja, mi bomo pa zdaj film naredili. Boli nas. Nihče ne gleda filmov, dokazano, ampak gremo narediti film. Najslabši tajc. Tako najslabši. Ampak smo pa naredili, ne? Ok, pa te pol, saj ta, to geneze bi pa rad slišal v smislu, ker se, ok, neki cajta se pač YouTube dela, pa tako, kaj je Goran rekel, gledaš te cifre, pa tam je res ožeš, da odšteješ, pa rečeš, pa je pa treba film narediti, ne? Koliko je bilo tega zavedanja, da je to zdaj film, da ni več net? Ali se je tako gledal, da plan C, če tudi vse gre po gombe, bo to še zmerno na YouTubeu? Ker... Ne, ni bilo sploh C-ja. Ne. Ja, vse ni bilo C plan. Je bilo kar olin z jajci. Tle je bil Luka. Ja. Naš del ekipe, se pravi ta MZP, ki je postal Gojko Ajkola, iskreno jaz sem vedel, da toliko znam, do tema sem se zavedel in upam samozavestno trditi, da znam do toliko. To je merilo, če je zdaj z rokom, kar to je ipak posnet. Recimo, da znam 60% the game, Okay. In pa smo njega angažirali zato, ker vemo, da zna več. Glih zato je film postal primeren za kino, ker je on dodal svoj magic touch, ker vemo, da ga ima in skozi izpostavljamo, ne, zdaj frajaram, ampak hoteli smo njega že zdavno vključiti v svoje projekte, ker smo vedeli, da ima ta oko več, ker ga tle sploh nikdo ni razvil. Dej pa sam poved, do kje vi prijete? Kaj je v njih 60%? Tako, konkretiziri pa lahko magic touch razdelamo. Z Marijom so razvila neko svojo dinamiko specialno in kva jaz kar upam trditi, kva znamo so dialogi, pač večino stvari, ki jih imamo, so dialoške, predvsem zato, ker nismo imeli nikoli budžeta, da bi karkoli drugega delali in potem delaš zgodbo iz ničesar, se pravi, mora biti dialog močen. Torej, dialogi so naša močna plat. Catchphrases je ena iz največjih, po mojem. Plus, da karikature je pa to zadnja stvar. Se pravi, ko narediš karakter, ki je toliko močen, da je lahko brand. Ja. Se pravi, da ga lahko David Brand per se, ga lahko vzameš ven, pa drugam postaviš. To smo skozi delali. Kaj je lik v nulo narejen, saj tako se je nam dogajalo, ker smo skozi iz sebe nekako izhajali, ko smo te stvari delali, ali pa iz okolice. Ne? Tako da to so po mojem najmočnejši. Storytelling nas je fukal, no? Iskreno. Ker smo si delali tak skeče in smo bili omejeni na neko minutažo in dejansko nimaš, tudi če imaš znanje, nimaš izkušenj. Ampak to pol, ko se navadaš tako delati, ne, je pač težko, mislim, a sploh veš, na kva se obez, da tako filme gledaš, rečeš, te so pa tako naredili. Malo smo česali, da smo dobili sploh feeling za oce, če sam dejanski poj Luka, mislim, mi smo imeli sam joke na joke, ker tako smo skeče delali. Da fore tok gosto daješ noter, se pravi, nek imaš vizualne, neke punchline, nek se nekaj naredi, da je skozi neka dinamika v sliki in smo začeli metati van fore, klestati cele scene, pač rukati kaj en suh drevo, da smo na koncu dobili to nekaj, kar je kao film.
Ja, jaz bi rekel, pač kreativa je njihovo pač področje, definitivno hudo. Ta moja stran je pa bolj pač filmski jezik, pa ta in feeling za komedijo, da se lahko to sploh spravi v film. In to so bile variante, recimo, če se spomnim začetka filma, ko Goran kriči na Petelina, ne? In to je bila scena v scenariju. Ja, on tam stoji in kriči v Petelina in pol je naslednja scena in pol, ok, delamo film, dajmo to narediti, ko da ti zletiš ven iz hiše, sploh nisi oblečen, vlečeš si hlače gor, oblačiš se in medtem tudi kričiš na Petelina. Čist take stvari. Okay, štekam. Irina. Dodajanje movementa. Ker smo mi zelo statično, tako sitcomovsko. Ja, sej. Ja. Po mojem bi kolega rekel blocking. Okay, daj pa do tega, da bo lahko zdaj vprašam. Po bistvu, okay, daj Marjam tebe vprašati tako. Koliko je lova pol tega, to ti bo zdaj, koliko je lova pol tega lingota varianta, ala, ker začneš pa pol film dela, zdaj pa film, ne delamo sam za YouTube, ne, po teh, to mogoče Nikova Marja, po 3 tednih ali 4 tednih, ki ste snemali, koliko ste pol že vedela, recimo. Veš, ko se je postavljala kamera, pa leče, pa to. Veš, ko da pol hodiš, ko smo snemali, zdaj je bilo 87 mm. Zdaj ta del me ne zanima, ker s to nimam pojma. A to blenda zaprta. Ja, to. Proxy. Jaz še vedno kaj več moj leksikon, kaj dlje od zaprte blende ne seže. Obožujem ta žargon, zelo domače se počutim, okoli teh ljudi mi je toplo, ampak ne navzamem se prav tega, nisem ta tehničar. Mislim, jaz kar sem, no. Jaz sem že prej vedel, moram kar reči, da jaz kar sem, no. Ne, jaz sem že prej vedel, že ko smo sami snemali, sem se jaz bolj vrgel v te tehnične zadeve. Od začetka, pa prej je Erik prišel, pa to sem mu jaz bolj to načez. Ja, on je leče zbiral na ročo, pa je sploh kaj. Tako da, kar z tega tiče, sem kar poznal, ja, ampak vedno se učimo, seveda. Normalno film neka, dajmo reči nek nov začetek. Dovolj deček z lečami. Ne, ampak ta prehod, veš, kaj pole enkrat, mislim, kaj je bil ta prvi dan, ne, recimo, ko sta videla šla pa snemati filma, ne, koliko se je bilo treba tako čisto mentalno prilagoditi, pa da bo pol tam Luka, ki ne vem, je kot Hitler, jaz ne vem, kako pač režiraš, veš, ne vem, kako deluje. Mirno. Znaš, mirno. Buda. Budistični Hitler, Sej logo imajo isti. Sam logo imajo isti. Šanti file, zip. Jaz mislim, da božjega človeka od Luka ne bi mogli dobiti, no. Valjda, da obstaja. Dobro, da je nekaj en Japonc tam. Ne, res smo se naštekali. Premalo je strok, v tem je problem. To pa je problem. Luka je idealen za delo z igralci, zato ker ne kurči se, ne koristi egota za to, da te spravi v nek položaj, ampak te razoroži z pomanjkanjem čustev. Je to kompliment? Ja, to je kompliment, ja. Ja, je, ne. Ja, se ti ne koristiš egota, da nekoga pomiriš ali enko, ampak sam pride zraven in veri pomirjujoče. Ti rabiš enega bad guya zraven sebe. Zato smo kombinirali z Erikom Arganom, da je vzpostavljal red, pa hujsko konstantno folk, ker on se je res igral. Vse to je bilo njegovo delo. Ja. No, ampak to dejansko sem to hotel vprašati, zato sem začel mogoče stis, da se bi nekako, veš, kaj je ta prijateljska scena, pa zaston, pa da je to velik projekt, ne? A veš, se mi zdi, da pač glih to, ampak disciplina pa pač res more biti, pa veš, neko gnanje. To sem tudi zdaj, ne vem, ko sem s Kečoholiki govoril, ko sem naredil pol v drugi sezoni drugačko, prvi, ko so nehali pice jesti, da so bili malo bolj spremni, da niso vsi spali že. A veš, ko govorim zdaj res mogoče malenko, oziroma mogoče bi kakšno tako stvar slišal, veš, kako vam je ratal, v bistvu pa furat schedule tam, ki je bil, pa dajmo danes je pa to, pa petke, pa veš, da ni bilo tega razpad sistema. Zato, ker smo vlekli v projekt 50 ljudi in ne moreš se ti pa izmišljati nek na sredini ali ne vem kaj. Če si pognal mehanizem, ki zahteva tok in tok ljudi, to moraš sfurati. Saj, če si želiš biti tak človek. Neka avtokracija, neka tiranija, klišejska, stereotipna iz strani režiserja, največ tudi ni pogoj, da stvar rata, da je taktirka uspešno vodena. Ne? To se mi zdi, da zakaj bi tako bilo. Sej, če je nek mutual
respekt, pa ena potrpežljivost, pa en skupen cilj. Mislim, da je to iz nekih iz Hollywooda, ta fama, da je režiser tam kruti ego, te tistih bil, da jih da skupaj. Ampak jaz nisem toliko tega mislil, da bi mogoče mogel režiser to kruti. Jaz bolj iz tega izhajam, da pač vem, kako je, veš, pri kakršnem koli takemu projektu, ki je v bistvu dosti na dobre volji sloni. Mora biti avtoriteta, najbrž. Ja, mislim, Vse so bile naše nervozne face, čisto dosti, da so reality čekali vse okrog, ker se smo letali, razumeš? Pa ne moreš do neke meje, ne moreš ti, si zaston, sam pa je tu pičko materno. Kombinacija njega pa Erika je bila super, ampak še zmer so egoti določenih drugih mal sekali ven, pa so rušili mal hierarhijo, tako sem jaz čutil na čase. Da se je pol že dost več ljudi posegalo v samo režijo, pa vsega, kolikor bi bilo potreben. Ampak smo pa ali reality čekali sprot. Ja. Ker to sklepam, da je moglo biti nujno. Mislim, kar se celega našega dela tiče, smo njemu čist zaupali. Zato si ga najel, ker mu verjameš in tle se zadeva konča. Jaz mislim, da je to tudi v Sloveniji problem. Če nekoga najameš za nekaj, pol mu zaupaj pizda. Ja, valjda. Ker kaj bom jaz nekoga zdaj najel, zato da ga lahko korigiram in se to poje več, pa boljš počutim. Ne. Okay, ampak take stvari se mi zdi, da za pol te, da gremo biti poetični delčki mozaika, ki potem se stavijo, whatever. Ampak ne, jaz to resno jemem, ker vsi vemo, kako je v ekipah delati, ker so vsi plačani, veš, kako je, razumeš, če se projektno karkoli dela, kako lahko hitro stvari razpada, ali pa weird rat, ali pa whatever. Tle se mi zdi pa to na noto potenco otežen, ne glede na dobro voljo, pa kolegijalnost, pa karkoli. Če mogoče to niti ni prav v samem kreativnem procesu filma, ampak film je tudi mogoče fabula nastajala na podlagi ljudi, ki bodo sodelovali v filmu. To je community project bil. Community project v bistvu črpalo se iz tega nekega kreativnega bazena. Mi smo se veliko dobivali, mi smo se ogromno družili, mogoče ne v duhu Hosterja, ampak nekih drugih stvari prej. In vedelo se je mogoče, kaj je range, kaj so zmogljivosti, kaj so superpowers nekoga. Ne? In to je mogoče tudi eno dobro vodilo, najbrž si tako predstavljam pri scenariju, da lahko izkoristiš potencial nekoga in mogoče zafilaš eno luknjo v fabuli, glede na to, da nisi vešč scenarist še, ne? Najbrž, hočem reči, sama ta priprava na film, scenarij bolj, o tem zdaj govorim, ne? Da je nastajalo skladno z liki, ki bodo sodelovali tam. Ne? Pa v bistvu naš del je nastal kot community. Mi smo vsi bili kolegi, ki so skupaj te interese znotraj sebe najdali. Mi nismo se povezovali čisto, ti si dober igralec, pa nekaj, ker noben ni nič, kar se te smeri tiče. In smo v bistvu kolegi razvili to, kar danes počnemo. In je to je res community. We stand by each other, kakorkoli brez veze se sliši, ampak tudi tako smo se z Nikom pa z Lukom povezali iz tega camaraderie, po moje to izraz. Ja, res je bila ena delovna akcija ta film, pa res smo imeli srečo, da ni bilo nekih frk, zato ker je bil tudi mood je bil čist hud na filmu, ni bilo nekih tam semi-belih stavk, kot se rekel, vsak je za nekaj plačen, zdaj pa to delo. Res je bilo kulno. Kakor da bi se tehnični del ekipe priključil že funkcionalnem communityju, in ker smo mi bili večina, se oni nič niso pritožali, ampak so se mogli priključiti. Ja, štekam. Ja. Pa tudi ta sreča, da tudi oni, ki so bili, so se odlično tudi ujeli. Ja, mislim, da so se kar vsi zabavali. Ja, smo se trudili, da nam je fajn. Kakorkoli, da oblažiš nervozo. Se vem, jaz bi tako, ne vem, se ne znam vprašati, kako bi temu dal še večjo težo, ker se mi to zdi res ful pomembno. Nočem, da vi to tako razlagate, rečeš, ja, pa smo se imeli pa to, ampak meni se zdi to res tako ključno, da ne znam. V bistvu sploh sem ful razmišljal, kako res temu dal čim večjo težo, zaradi tega, ker na koncu, popust zdaj sam cifre, koliko ljudi je šlo to gledati, pa vse to, ne. Ampak je dejansko nek film ven na koncu padel, ki je cool, ne sam, in jaz osebno si ne znam predstavljati, kako je to dejansko tam izgledalo. Kako je ta delovska akcija, jaz si to ne znam narisati, ker vem vsaj približno, koliko ljudi rabiš, da film posnamaš. Že on-screen ljudi o tem filmu, 17,000, če tako gledaš, to nista dva zaprta v stanovanju, ki se nekaj pogovarjata. In ne znam, jaz si to res ne znam predstavljati. Vi pa pač gledam, pa smo skrb držali, pa smo se imeli fajn. Ampak jaz ne vem, kako to zgleda day to day. Se ni bilo nobenem obljubljeno, zdaj ne vem, koliko keša, dobro, nekaj. To zdaj pač ne vem, za tehnični del ekipe jasno je bilo poskrbljeno, vedeli so, vsak bo plačan za svoje delo, ampak mislim, noben ni šel tle na cash, mislim se.
Se ti pravim, pa evo, recimo, če vsak imel svoje logo, Erik Margan je prinesel to, kako bi temu rekel, da sanitarno organizacijo dela. To je res laborantski pristop k temu. Razumeš, to je en človek, ki rastura razpredela, multitasker, to sem ti prej omenil, človek. In on je, Arštekaš, pobral od vseh delovnike, ure in naredil je napisal programček ali nekaj, da je na dobo optimizacijo, na kjer dan se poklopijo vsi ljudje. Ja, to pa je organizacija bila. Razumeš, da je bilo vse vneslo. Ampak take stvari me zanimajo, ker to se mi zdi. Ampak šli smo iz profi organizacijskega / produkcijskega vedika v to. Ne, mi bili smo profesionalni, to ni debate sploh o tem, zato ker smo vse več let izkušenj imamo vsi. Jaz imam izkušnje, imeli smo DOP-ja, ki je izkušen, študiruje to fotografijo, cinematografijo. Škola filmov v Beogradu imeli smo Geferja, ki je tudi sam DOP, ki je študiral na Poljskem. Kaj Gefer počne? Kaj on počne? Kaj je to? Gefa ga model. Vi fotone, od Gefov ga je. Mojster luči. On z DOP-jem sodeluje. DOP si ustvari neko sliko in Gefer pol postav luči tako, da slika tako zgleda. S tem, da je bil Gefer naš kar motherfucker. Ja. Nismo neki, ne bom si rekel, da smo zdaj neki amateri tukaj, ker nismo, sorry. Ne, jaz bi rekel, da smo profesionalni amateri. Ampak zavedali, da smo tudi prijatelji, ki pa vseeno služimo tudi nekem urniku tam in na enem projektu, na skupnem cilju, da mora biti ta film pa vseeno v tolkem cajtu posnet, vse je to štimalo in vse je bilo organizirano. Ampak vibe je bil tak. To je po moje, če ti nekomu zaupaš in mu daš odgovornost za svoje delo, pa se bo on trudil že po moje, da zadovolji sebe, da bo to dostavo, kar ti od njega želiš, ker kot je omenil. Mi smo računali na gospoda Sašota Štiha, da bo dostavil sliko, ki jo hočemo in je delal z njim, da je to dostavil. Gafer, ki je dejansko postavil fucking film, kar se slike tiče, je pa isto prevzel odgovornost. Sprav, mi tleneč nismo, to ni mogoče. Mogoče smo imeli kakšne pripombe, mi je sigurno. Minimalno. On je prevzel to odgovornost in je to odfuril. Tako da vsak je vzel, ja, tako. Smo se zbojali, imeli smo plan, ki smo se ga držali, ampak seveda recimo vreme nas je zabavilo, ful, kakšna operacija ali dve. Čakaj operacija? V bolnici. Dobesedno. Ko je bila scena, recimo snemali smo v hotelu, gremo zdaj snemati eksterijer, juhu, sončno. Aha, 1 meter snega, tako kar naenkrat, mi pa snemamo pollet. Maja nam je sneg zapadel. Na Gorenske smo snemali, ja bi ga. To si ti predvsem trpel, pa sklepam, ne? Ja, ker sem zmetel z 3 bungalovčkov, pometal sneg. A veš, ko smo mogli, svetloba je pomembna in pa smo lovili to svetlobo in smo mogli ta sneg nekako pretepsti, da se je stopil. V prejšnjih šotih ni bilo. Ja. Tako da nas je pa bilo, definitivno nas je bilo premalo. Mislim, na filmu imaš 30 ljudi. Snega je bilo več kot ljudi. Tukaj nas je bilo, ne vem, tako, recimo redno nas je bilo 5-6, ne zabavam se, ampak tako, teh nekih tehničnih, drugač pa vse skupaj valjda, 50 plus, ampak tako, ko smo snemali, res nič od nič, to je bilo kar smešno. Zato pa pravimo o teh obrazih živčnih. Vse smo bili mi dobre volje, ampak če ti moraš odglumiti sceno, nekako fukan dol, saj ta zgoran del srajca, pa to, da ne zgledaš kot idiot, oblet se, ne vem, pičiti po catering za folk, prideti nazaj, zrihtati nek del kostumografije za drugo sceno, vmes kakšen mokamo skuhati z mlekom. In pol se pa nazaj vrnem tu tega jezenega tipa, ki je pizdi, ker meni šlo na roko. Tam sem se skanaliziral. Če bi mogel biti tam en lovable guy, dvomam. Method acting, torej, praktična method acting. To bo ta izgovor, bolj vedno za slabo vore, samo liku. Vrn ste ni Slavčanin. Kaj me še zanima, tokom tega, ki ste pač snemala, ne, a ste imeli feeling, da pač,
deluje, to je slabo. Ne? Ampak saj tako, veš, eno sceno posnema, rekel, okay, to je pa neki rat ali pa pol naslednjo, ali je bilo vmes, kaj smo mi danes delali. Resmo, veš, da je bilo tako, ali so se tudi te vmes dogajale, ki je bilo tako cel dan, a bomo še enkrat ali ne. Parkrat, zgolj po mojem bi na eno roko lahko naštel. Ja. Pa jaz se kar spomnim, skoraj zgleda. No daj, mislim. Tista scena, ki je bila po mojem na koncu celo mogoče, da je izrezana ven, ja, učenje slovenščine. Je ena scena, kjer je bila izrezana ven iz filma, zato ker je bila malo odveč, ampak takrat, ker so bili vsi že zmatrani. Je Haris. Ja. Ni bilo več fokusa, premraz je bilo prepozno. Ampak ena druga scena je to. Meni se zdi. Puna v predverju. Ja. Svetlabe, to je bilo kar hecen, ker eden od igralcev kar obupal, kar ni mogel več. Jaz tega ne zmorem. Potem sem naskrivaj rekel s tem Davidu, snemi mikrofon, vklop, unmo kamero. Dej sam, da še enkrat, sam za foro, sam probamo. In probamo in smo to posneli in evo, to je to. Mama, dobili smo te na foro, hudo, gremo naprej. Zdaj pa gremo reči, film je posnet, kaj gremo pa res na okol. Posnet je zmonteranje, vse je že narejen, zdaj bo šel v kino, okay? Pa res že spet urin kazalec, lugaš, da pripravi se. Res me pa sam ta, vsak zase naj pove, samo pri sebi, kakšne ima pričakovanja, pa nekako bo pol. Za uno prvo predstavo, ki je pred folkom, ni važno, da so bili kolegi, ali je bilo random, ali karkoli, pri samo sebi, razumeš, ki je bilo res uno konc, ki je že mal tudi, veš, od snemalnih dni, ki je že malo distance, recimo, ne. Kakšni so bili feelingi pred začetkom? Pa probimo biti iskreni, ne show business zgodbic med. To se trudim doseči, no. To me res zanima, ker je to, lej, zato, veš, ko sem peljal, to mi že kar govoril, da se pripravite lahko. Ne, res, až tako, community project, pa si pa dobra vola, pa delati, pa prej na YouTube stali, pa nekakve veš cifre, pa enkrat to gre med folk, ne. Kakšen je bilo tako osebno pri sebi, kaj si je človek mislil? Torej, to je bilo v Kranju, ne, premiera Cineplex, ne vem, jaz sem mislil, da bom umrl. Spomnim se tudi, da sem skadil en joint, ki ga pač jaz drugače ne kadim. Tisti joint. In tudi ne znam, ampak... Pa ime ta joint. Joint, rdeče. In sem videl enega tam, pa sem rekel, daj mi, jaz sem kar tu. Pa še alkohol in gremo pač not. In valjda, mislim, ampak sej vedno je živčnost, absolutno pri vsakem projektu. Tudi ko uploadaš nek video, gor si živčen. Kaj pa še let, da greš na premiero enega full hypanega filma in folk je tam in cela dvorana in ti si tam in bo zdaj pušiona ali ne bo. Ker na YouTubu, če je pušiona, si pač doma in lahko pač greš pod deko in se pokriješ in jočeš. Tam pa ne, tam pa moraš iti pol pred ta folk in reš, evo nas. To je to. Ekipa. Jaz vem, da smo mi imeli saj te, ki smo bili kao neki izvršni del. Iskreno, ni bilo časa za nek strah na odziv na ljudi, ker smo bili sami veseli, da je delal film. Aha, okay. Ker to je bil last minute project, to je bilo res fuken ukaselc, pa gremo stiskati pesti v kino. Koliko je bilo? Je bilo v nedeljo je prišel DCP, Točno. V ponedeljek je bila pa predpremiera. Se pravi, zadnji dan smo mi imeli DCP fertik, to je dejstvo. Kaj en dan je bil, pa še ne delal. Nismo imeli niti časa za testirati. Nismo ga sploh testirali, ja. To je bila panika, upajmo, da vse štima, res, ja. In ja... Sploh ne vem, kaj reči. Ker moraš se... Res ne vem, kaj reči. V tem je fora, mi smo film končali, kdaj, maja nekje, na konc maja? Snemanje? Ja. Se pravi, to imaš do oktobra. Od maja do oktobra imaš čas za montažo, pa za postprodukcijo. Plus za razvoj te neke strategije. Kar je ponovadi eno leto, tako da zajde manj, ampak ja. Računamo 5 mesecev, pol leta tam nek. Za cel ta proces. A pa se ni dal en dan prej odločiti, da je konc. Mislim, ne razumem. Ne, zato ki skozi lahko nekaj popraviš, sploh zato, ker bi rabo še pol leta, da ga zrihtaš, pa vsaka minuta je važna, ampak jaz bom tako rekel, glede na to, da smo mi Gorenci, me za Kranj ni bilo strahno. Aha, okay. Ker če so se smejali, ti smo prvemu skeču, Hostarek je zame, če ga zdaj gledam, klaustrofobija, mislim, tisti je
ker imam tesnije, kaj ga gledam, ker je pa muska šel, pa pičku mater, mislim. Film je ipak nekaj drugega in če je bilo tist Savage. Jaz sem se sam bal, da ta transition, da ne bo deloval. Veš, na kaj me to spomne? SNL sketchi in filmi. Kjerkoli film, skoraj. Ja. Razen Wayne's World, pa še to samenijo. Ja. Okay. In to zna biti fail, ne? Tako da tukaj sem se bal, ampak ker so vajeni na česa, tole pa zdaj malo drugače. Tudi, ne vem, pač stil je drugačen, mislim, tako tehnično zgleda drugačna slika, drugačni so kadri, ampak vse fore, mislim, da vse delujejo očitno v obeh stilih. Iste sam, če tako pomišljaš, jaz ne vem, kdaj bi sploh čas bil, da bi se te je strah, od znotraj čutiš, da se, kada bi majico raztegoval pa širje gledal, vse je na nitki, ampak če bi po mojem podvomu tis moment bi se sam sesul. Ker tok šita, ki ga nosiš, pa ki si pač izpostavljen folku, ki te gledajo, mislim, oni so tam nas postavili na sred tistega hodnika, preden smo šli v dvorano, ko neke kobasice, folk mi hodi in oni gledajo in ti dajo neko upanje, kao vse bo hud film, ne, kurac, ne vem, prešer ti dvigujejo, ampak ti tam moraš se smejati, pa vmeš kakšno fotko, pa vmes, kaj jaz delam sploh, kaj mi delamo sploh. In točno tega feelinga se jaz spomnim, ko smo se usedeli enkrat po dvorano, pa se usedeš, fuck, kaj če se noben usmejal? Pa nisem bil edini, kaj če ne usmešen, fuck! In se začne film, takoj 5 sekund. Dobar je. Ko je bila ta klofuta, sem tudi jaz skoliral. Tako je. Ker smo imeli nekaj smo imeli po našem kao znanju humorja, ki smo se ga pridobili, nekaj rečemo, da so bili anchors. Neka sidra, ki bi mogla delovati. Vse ostalo so bile pa neke nijanse, ki dojamejo eni ali pa drugi, ampak na teh sidrih je zmer, hvala kurcu, je bil krohota. Kaj ti Nigel, ki si se gledal? Jaz sem videl takrat še na pol surov izdelek in sem, kaj sem, bil sem totalno nahajpan, vedel sem, da je hudo, ampak vedel sem, da je treba še to dokrajčiti in fakt sploh mi ne tega kazati, dokler ne bo fertik, hočem to videti v dvorani. Idemo, ne. In ja, takoj, ko se je ta atmosfera v dvorani naredila, sam greš v to in si sam embraceaš to in folk se reži in aplauz in sem, fuck, ja, deluje zadeva. Ne. In zapravo zanima me, kako je bilo napram premieri, kako bi bilo biti na enih teh, ne vem, rednih uprizoritvah, ki niso bile premiera, ne. Kako je to, eni so tudi hodili ven z dvorane, a veš, enim je bilo tu, mislim, tašne vulgarnost. Ta mladi sem rekel je, da ne rečem pizda. Mislim, da ne moram nič drugega se spomniti, ko pa sam to, mislim, fakt. A sem jaz šel v Ljubljano, pa zanikal vse svoje korenine, pa spremenil na glas za to, da mi bo zdaj v brsti šaltov. Ne, hvala lepa, krvavic pa ne več. Tofu, suši, tako. Meni drugače slovenske komedije niso. Ne, nisem rad bolj te francoske. Jaz se nisem bal, ker vsi smo bili na kupu, vsi smo bili tim, en zraven drugega in sem fakt, za kolena držati. Ja. To deluje pizda, stvar laufa. Ja, fakt, le unga tam, umira. In je hudo, ampak res prav, to vedno sem se pol spraševal na daljnih uprizoritvah, kako je to funkcioniralo, a res potegne ta val smeha, huronskega izliva, a potegne tudi druge, ki so mogoče nekje na meji, pa mogoče pa ne smešen, pa pol pade. Zanima me, kakšna je pa bila recimo una fail predstava, ki je bil pa poln kino, pa da so se najdeli pa sami oni. To ne vem. Ne, prav zanima me, a veš, tako. Vse so bile rite zašite. Vedno je bil smeh, ampak veš, zanima me, kakšen delež ljudi vseeno mogoče potegne še bolj euforija. Obrvari. Mogo bi študirati, vsaka bi mogel iti pogledati, ko vsako prizoritev. Ampak just for an experiment. Vse so se oglasili pa na internetu, razen če niso pretilavali, kao. In sem se šel pogledati, pa... Kaj na koncu je bil ta zadan val, ne? No, daj da vidimo. Kaj je ta ropot, ne? To je bil zadnji val. Sam taki ljudje, oni že tako v štartu zgubano obrvijo na svet gledajo. In ne moreš ti tako iti komedijo gledati. Ker to je analitični pogled na svet, ker to vse to v bistvu nekako... In to ni predispozicija za komedijo. Ni, enostavno ni, ker za komedijo moraš biti priglupa, ne? Ali pa se saj moraš dati v ta mota, ne? Isto je pri fuku, vse nisi skozi za fuk pripravljen.
Smeh je neka katarzična izkušnja. Ne? Ja. Tako kot je fuk po eni strani. In ne moreš, nisi skozi spreman za nekaj tasga. Sem jaz tudi, recimo, kakšne stvari, recimo, The Office mi je kulten za gled, pa lahko skoraj skozi gledam. Sam včasih si ga dam sam zaradi nekega topega feelinga, pa mi v bistvu sploh ne sede, ker sem dosaden. Moji receptori ne delujejo. Ja, s tem se lahko poistovetim. Ja. Pa tako, zdaj, pa ta, ki se je pa uspeh zgodil. Pa zdaj, prej smo že mašli uno, če je dejansko kakšen sponzor bil nervozen, pa te zadeve. Ne, kaj me pa res zanima, ker je ta stvar na eni točki bila res tako velika, pa polka se je vedel, koliko ljudi to gre gledati, pa najbolj gledam slovenski film, pa vse to. Kaj pa ta spopadanje čistim, kako se pač okolica začne do tebe vnašati? To resno sprašujem, bolj zaradi tega se ne da, veš, sploh vidva, recimo, sploh že zaradi YouTube-a, pa se je Luka tudi po svoje, no, ampak imate nek stik s tem, ampak me pa zanima, veš, ker se mi zdi, da pri Hosterju pa pol res prišel tam mainstream zavedanja v Sloveniji, da je to neka stvar, veš, prej bo zmeram nekak YouTube, pa imaš zmeram lahko ta nek izgovor, saj jaz imam tak feeling, to je net, to pola, veš, folka net razume, whatever, vi ste bili pol, pa Slovenija, tako, veš, ta sredina Gaussa. Ja, to je res, ja. Veš, kako ste se pač s tem spopadli, čist. Zdaj pa vsak ve, ne samo oni, ki so net gledali, pa že v njih ni bilo mal, zdaj pa to pol tudi, gremo reči, priješ v oddajo, kot je Vikend paket. Ampak glih to je to, kar sem prej govoril. Ne. Dokler Tidal Wave ne pride do konca teh ljudi, ki ignorirajo na cel cajt zadevo, je mirno so bili taki klasični odzivi. Full na hype and folk, pa že klasično te, ki že v začetku zanikajo, njimi smešen. Pa pride do teh, ki pa vse ignorirajo, kot so nad vsema. In to je prišlo do ta zadnjih, se pravi, ker je res prišlo mainstream, je prišlo še do njih. Pa pejmo pogledat, da vidimo. In pol se je ta plaz usul, to je bil ta nek. Drugače načeloma za noč se nič ni spremenil. Dejansko folk vpraša, kaj pa? Ja, no, vse to, ampak edino neko drugo publiko, tudi jaz sem opazil, da si neko drugo publiko dobil s tem, ampak tudi ni bilo dobro, se so bili komentarji kot, ni to meni, unje bolj, ste bili na YouTube, ampak je pa to, neko širino, dajmo spet reči, smo dobili tudi s tem. Presenetilo me, da je ljudi zmotila vulgarnost, da so filmu učitali neko vulgarnost, ki je nesprejemljiva v današnjem času, da je tazga pa še ne. Tole pa si ne bi smelo utreti poti v mainstream, v sam vrh gledanosti slovenskih filmov, mislim, tak pamfel pa, kaj to zgleda. Ne, mislim, tudi to mi je bil tak zanimivo, a res to pa zdaj ni sprejemljivo tukaj. Karikatura dejanskih, bom rekel, ljudi, nekih regionalnih likov, ruralcev, posebnežev vaških, kakorkoli, vsi smo jih daj videli, mislim, razen, če si skozi fetišu pil koktajl cel life, pizda, jaz sem rekel, ni šlo enkrat so plane malo ven, pizda, a veš, mislim, Meni je bilo to zanimivo, da z vseh koncev Slovenije so se poistovetili, ni nujno, da si videl Gorenca v tej, ampak vsi imajo svoje te hribovce. Ja. To je en oris ruralnega okolja, enih ljudi, meni še vedno najbližji izraz mi je karikatura, ne? Taka, ne vem, karikatura, komedija, karikatura. In zdaj, take it or leave it, če ti po defaultu ni všeč afnanje, če imaš raje intelektualno zadržano komedijo, ne vem, pač ti tole ne bo zasedel, ne vem, ali kaj je to. Čeprav jaz bi klepa, da nam zdaj preveč hvalo, ampak veš, mene pri Hosterju pač par teh momentov, ki meni tako najbolj ostane ta na koncu, ker noče v njih dveh nategniti zares, s tistim štrudlom. Mislim, hočem reči, da mislim, te ta mali momenti se mi zdi, da to pač dvignejo nad to, da bi bila pa veš, to, kar jaz slišim karikatura ali pa ne hribovce, pa to je zelo hitro pomislim pol te na vicmaharja, veš, on človek prije pa ima 6 džokov, pa se pa v žensko obleče, le kje v žensko obleče. Jaka Šraubenceger. Več ali manj, mislim. Ampak, meni se zdi pa pri Hoster, pa tudi tisto, kar ste na YouTubeu delali, se mi pa res zdi, da ima malo več duše noter, no. In se mi zdi, da to se je, tako sem ga jaz doživel, no, pa sem tudi v fetišu, kako je lepil. Ampak, se slike skutno. Ne, tako, iskreno hočem reči, veš, da meni je to pač movie odlepalo od tega, kjer bi lahko bilo samo ta res vicmaharstvo, no. Tudi če je lepo posnet pa to, veš, zdaj govorim bolj v vsebini, tako da greš karikaturo ruralcev delati, pa whatever, ne. Meni so te mini momenti noter, veš, pa ti zmrtko, do doma pa domov, veš, ti nisem dober joke, ampak je
ima toliko enega To temelja. je subliminal message filma. Ne? Se to, ampak a veš, to ima ta film. A Ja. veš, kar se mi zdi, da hiter bi lahko, če bi bil, pa brez tega, mislim, da je čist druga zgodba, saj pri meni. Dosti je bila to lahko socialna drama, taka tematika bi se znašla mogoče v spotlightu neke socialne drame v Sloveniji. Črno-bele, seveda. Sankarjanske črno-bele Ja. socialne drame s počasnim posnetkom kajenja cigareta na okenski polici. Ne? Mati so drobili kruh. Gregor, kdaj bo regres vendar? Ne, mislim. In to se mi zdi mogoče ta tip borba malega človeka proti korporativistom in tem prevzemom in kako se zdaj znajde mali človek. Ne? To mi je žal čez pregledano, če nekdo zelo oholo se na to postavi. To je pa vulgarno. Se to pravi, ampak jaz mislim, da ta Gauss v obe smeri deluje. A veš, imaš to pomoč ljudi, ki pa to čisto skupijo brez tega. Ja, absolutno. A veš, imaš pa pol folka pa na drugi strani, ki mogoče pa tega ne kup glih zaradi tega, karikatura. Ja. Če nekdo res, mislim, če ne prideš vsaj do tega, da vidiš, da smo pizda pletali pa neki vzad, to pomeni, da smo ti tako odvratni bili, da nisi mogel niti slišati kaj več od tega. Se pravi, on ima organski odpor, ker ni drugega videl razen tega. Točno, in isto štekam. Teh je nekaj bilo. Ja. Ker zmerno za vsako stvar, ko jo narediš, so taki na drugi strani. Ok, pa vam pa, v tej luči imam pa res eno vprašanje. Mogoče pač prvo videl Marijo, pa Goran, pa pol Luka na koncu. Pa to preveč, ko smo se prej pogovarjali, da je bilo pol to iz interneta preveden, a ne v film. A ne. Pa zdaj vajo, da bolj vprašam v smislu, kako sta pa videla, pač to videla, ne, ko je zadeva, tako kot smo prej rekli, sketch, pa kratko, pa zdaj to YouTube, pa ta publika, ne. Ker ste pa scenarij sam pisali, naprej je bila tehnična ekipa zraven. Koliko je bilo tega razmisleka, glih o tem, da bo tok tega potona, da hočeš to povedati? Bilo je, ja. Že takrat smo razmišljali o tem, oziroma ko smo like snovali, to je bil point. Ja. Sam lik, vsi smo imeli nek odnos, prav, ko smo pisali osnove, je bilo, ta prvo smo izirali sebe, jaz sem nek cinik, večni pizdek in na tem smo gradili Jerča. Krupič je cool guy, ta prvo nasmeh še lepo, vse ostalo, to je dejansko Matevž. Res je ful neke tematike z mamico, he is a little, malo je mamo zboj, ampak gradili smo res na tem, kar poznamo, in gradili smo tudi odnose, ki niso bili toliko mogoč vidni, ampak vsaj za našo mentaliteto, ko smo delali, ja, ker kao Jerč pa Matevž sta bestiča in ona dva sta kao nek glavni del kesta, kao pomaš pa ta poton, ki je pa gang je znotraj ganga, imaš Rečota pa Bobija, ki sta kao spet en gang. In te odnose med njimi smo razvili do te mere, da dojameš res, če gledaš lahko film, dojameš, da je tle neka kemija med njimi. Pa smo šli v to smer, prav za nalaž, ker zdaj pa film, da hočemo to rdečo nit držati. Sam je bila bolj vinsko rdeča. Bolj Luka pobarval to rdečo. Ampak je bil, smo se zavedali, ok, to je zdaj bil YouTube, zdaj pa to film. Ampak kako pa to v praksi izgleda, veš, kaj sta pisala, kaj to v praksi pomeni? Mislim, itak moraš več namisliti, kaj daljši, ta del mislim, da je vsakmu jasen, ampak veš, kaj pol še mislim, na kva misliš takrat, kaj je drugačka, kaj delaš sam sketch, poleg dolžine valjda pa to ne. Ampak. Najbolj je problem v tem, da saj meni, če zdaj pomislim, prva stvar je, kjer liki kdaj, kje pridajo ven, zaradi dinamike zgodbe. Se pravi, imaš, zdaj smo imeli Bobija pa Rečota, neko sceno, ki se odvija, zdaj pa kam, zdaj se zdaj vrnemo na tist prej, ker se je odvijal, ali pokažemo zdaj nek drug lik, kjer lik da zdaj, komu nameniti pozornost za gledalca ta moment, da bo vsakdo bo dal screen time, pa da s temu ne sfukaš dinamike cele zgodbe. Tako te mozaik sklapljata, Pa je več zažonglirati, kaj pišeš. To je bilo težko, ogromno likov. Ker je glavni igralec je cel kolektiv. Kokarkoli vidiš, da so neki, da so Matevž pa Jerč vse kao malo bolj izpostavljeni, še vse je kolektiv glavni igralec. In si skozi njih mogel nekako vse skupaj izpostavljati. No, to je, mislim, sej, pa dej, Luka, kaj pa ta prevajanje v film? Mislim, ne vem, hotel sem reči, kakšen napor je bil to, sem to se naredim, če se to prav sliši. Ali se prav sliši, res iskreno ne vem. Ne, ni bilo naporno, bilo je kar prijetno v bistvu. Ni bilo čisto nobenih konfliktov, kreganj, karkoli. Dobil sem pač prvi draft, prebral sem ga, rekel sem, kaj je problem, ker na začetku je še vedno zgledal,
kot da je en web sketch. Ker v bistvu je bil, dve zgodbi sta bili v bistvu v filmu, pol smo to malo transformirali v eno celo, da gre čez cel film, smo malo razširili to. Ta dva lika, Tristan pa Anton, sta prišla in sta kar hitro šla recimo stran in se je začel nekaj drugega dogajati. In pol smo v bistvu iz njiju šli naprej, da se držimo tega do konca filma, da ona dva res to hočeta vzeti zase in da je zdaj cilj, da se jih prežene stran, kar se je tudi pol zgodil. In pol smo tudi dobili vse te scene s planiranjem, kako bojo dobili tisto kovček, tako da ščijejo po tleh. Najboljši heist movie. Pa pol kar, ne vem, da Anton lovi letalo po pisti, pa ne vem kaj. Tako kot si že sam opazil fulejnih detalčkov, no. V likih samih in v situacijah, ki spreminjajo pač like na takšen in drugačen način. Torej, recimo ta miniaturen detajl, ko on hoče obrniti turiste in jim pobrati cash, ampak v bistvu on je vse en človek. Ja, saj to. In ne, evo, da imam za 10 evrov. Zmer ukradom, ampak po normativi. Ja. Ampak ni pa pizda, znaš, ko ni, ja, vse to, ne. Ker na začetku je bilo to, no, dajmo mu tako narediti, da je vse eno ljudina. Niko pa zdaj, ti, ki si bil pa le igralec, ali kako se temu reče, ne, ker nisi bil nič v to opet. Me pa sam zanima, kaj si ti videl, kaj si dobil scenarij, kaj si dobil v roke, to mi povej, kako to je. Ja, jaz sem dobil v roke scenarij, ampak šele tam pri Piberniku, na bralni vaji, smo se usedli cela ekipa za dolgo mizo in smo začeli to brati. In to je bilo, to je bil odlom že takrat, mislim, smo dvakrat šli čez, umirali smo, v glavnem vsi, režali smo se in vedeli smo, to je to, ne. Okay. Čeprav je v osnovi ta scenarij mogoče kot zanimivost, mislim, to je bilo za 2 ure pa pol filma dejansko, na koncu, če tako gledamo. Če bi se posnelo. Direktor Scott, I guess, bi bil dolg. Se bomo objavili še ta ostali material, ki smo vam porezali, čisto zato, ker nimamo kaj z njim, pa da folk vidi, ko smo vam. Vidim se drugače, tako se reče, se ustvarja 3-krat. Prvič, ko pišeš scenarij, drugič, ko ga snemaš, valjda se stvari spreminjajo. In pol tretjič v montaži spet ful spreminjaš in delaš nov scenarij v resnici. In mi smo ga tudi, najprej zmontiraš to, kar si posnel, kar je bilo 2 uri 5 minut, meni se zdi. In pol smo na novo gradili zgodbo, dejansko spet. Ful smo zmetali ven, da je prišlo ura pa pol. Na nekih križiščih fabule je boljš, da ne greš levo ali pa desno, ampak da greš ravno, ker mogoče se rdeča ni tam zgubla. Najboljše je, da se držiš. To nima veze zgodba, to gre ven. ampak sam nima, to je balast, to gre ven. Ful buba na začetku, ker si na neki forici si ponosen, ne? Ja. In ko ti ga vzame, je kot pizda, da ti socialna otroka vzela. Sam pol, ko pa padeš, to je rekel, sej boš videl, ko boš padel noter. In padeš noter in kar, to bi tudi, Luka, kaj bo če bi, pa kar režeš stvari, pa kar letijo, pa kad dojameš. Ampak pol vidiš, da it's for greater good, ne? Ja. Vse tem se pa reče kill your darlings, babies, ja. Ja, jaz se spomnim, da je šla ven una scena, ko gre ta Ređo pa Bobby, not v filmu je ena scena, ki jo bomo očitno tudi gre ta na ekskurzijo, dajmo reči na ekskurzijo v Kurbe. In me je bila ful dobra scena, ker je cela priprava na to. Veš, cela priprava na to in je cela zgodba zase in je to šlo vse ven. In ko sem zvedel, da gre ven, ker ne, Luka. Ampak ja, okay. To je fora, ja. Ko je bilo ko ene veja, ne? Vse je šlo nekam, pa smo se pa pač skoncentrirali na to eno, kakor pač filmi. Čak, to je že to, ni Chris Guest imel da bom posname, pa ima pa 6 filmov je v posnetkih, ne? Pa 2 sta dobra. Upa, da boljši ga zbere, polka zmontira.
Čeprav zdaj lahko bomo dobili prehostar Redux ali nekaj tako. Čez 15 let bo nek, no, se hoče reči DVD, vam pa se naroči. Drugače smo se že na svetu zabavali, da bi lahko posneli grozljivko hostarje. Ja. Pač vhodnik dolg, pa recimo na koncu sam si hojeta pa. Da Matej straši po hotelu. Ne, ampak zdaj, ko smo to, ki je Mario rekel, pač, kaj ven stvari letijo, ne, pa ti je bet, ne. A pa pol pozabiš, a ste pozabili pol, kaj končno vidiš, da je šlo ven, ali si videl eno verzijo, ki je bila pa neki noder, to bi pa mogel, tekle bi pa lahko pustili. Ampak to se je zgodilo. S temi štrudli. Okay. Te štrudli so nam res bili tako dobra scena, da res smo gruntali, kako to dati v film, ker je samostojna scena, ja, ne pa še nikjer v zgodbo. In smo jo dali po kredici, post-kredit scena. Glika bojo že vsi na pol ven. Ja, da se bojo obrnili. In za na koncu. Ja, se pravi, štrudel, ja, kurbe ne. Torej, to je. Kurbe je bil prav plot. Tole je pa bil sketch znotraj filma. Pa še, kar se tako, same distribucije tiče, v smislu, kaj gre to v kino, pa kakršni koli odzivi prihajajo, a je weird pol, ne vem, da to gledajo tudi v Murski sobi, zato smo se že malo prej dotaknili, ampak a vam je tako, čisto osebno, a vam to kaj več pomeni, ki je fizično v dvorani, pusto, da je denar, kar je tak najlepša, ne, pa ne zdaj sem zaradi keša in se zdi to res tak respekt. Da ti plačaš, razumeš, da greš to gledati. Nekaj YouTube, kot je meni super, ima še zmeraj ta vse je zaston na internetu moment. Ne. Največji respekt. To se seveda najbolj pozna na računih, ne. Ampak tako, a je tako še kaj ekstra žmohta, to, kaj veš, da je to. Da se je folk angažiral, da je prišel pogledati neko umetnino, kjer si ti noter, oziroma si celo avtor in tako dalje, pač kaj je lepšega. Ne vem, da ti je nekdo pejal ta respekt, da je prišel tam, ne. Respekt so ti plačali. Ja. Pa 5 evrov, ampak eno je klikati na link, drugo je pa iti do kina. Veš, folk mobilizirati danes v kino v Sloveniji na slovenski film, ker so vsi slovenski film, ja, veš, a priori je attitude do slovenskega filma je nekoliko, ta odnos je nekako slabšajen, je z distanco in mi smo se lotili res v najslabšemu cajtu za film, zdaj letos se mi zdi, da gre spet slovenski film v pozitivo, da je ful. Letos spet zlate role, ja. Pa se vem, Kaj? Da je val šel, da se je To bo zdaj si reš. Ja, definitivno je bila eksplozija. And every explosion has a tidal wave. Ja, točno to. Kamen je padel v Jaz bi rekel, da smo jih zmotivirali k delu, če ne drugega, in če jim ni bil film všeč, je že to dobro, da smo jih motivirali. Ok, bom pa tako vprašal. A imate vi, se pravi, vsi nekaj tazga delate, ne? A imate vi neko upanje, da se to na eni točki na internetu zgodi? Da bo pač na netu, da bi na netu ljudje dali denar od sebe? Iskreno sprašujem pač. Shit, kdaj pa bo to res? Kickstarter kampanje, kjer se zbira sredstva za film, v tem smislu to že je, recimo. Ok, ampak jaz govorim, jaz imam isto, pač ko imam jaz par aparatov, razumeš, ko imam neko podporo, a veš, pa je ne par ljudi se še tako truda, ne, da je v bistvu content je zastona, ne, pa dejansko tudi rečeš, ne, dajte podpreti, kaj jaz to delam, ne. A imate nek feeling, da to, mislim, iskreno ne znam, zdaj ste šli pač po obeh poteh realno gledano, ne. Ja. A veš, tudi Luka zadela. V bistvu, ko smo bili tudi na TV-u, ne. Točno to, ne. A je nek ta, to skoraj zase terapevtsko sprašujem. Jaz tako glede na to, da smo vsi v bistvu začeli na internetu, bi si valjda želeli, da bi folk plačal za to, ampak ni to v kulturi tega naroda še. Ne. In jaz mislim, ko bo prišel ta zakon, če bo Slovenija hotela slediti Evropi, pa ji obupano sledi, bo ta nemški zakon prišel tudi sem, ker boš dobil položnico na dom. Ja. In pa bojo mogli razmisliti. In pa se rodi novo vprašanje, boš dal koliko je 6-7 evrov za vojo, ali pa boš dal 9 evrov za Netflix, odgovor je jasen. Ja. Ali bo še vedno folk dajal za kino, ker je vseeno tudi pač to je event, vprašanje, da greš tja, da je to vseeno en gathering ljudi, ker itak se vse preusmerja na internet, meni se zdi, kino kot tak ne bo kar tako padlo sigurno. Mislim, zdaj tako apokaliptično, ampak dejansko je
lepo je ljudi zbrati, mobilizirati, da pridejo dejansko fizično, da se zberejo, pa grejo skupaj gledati v eno dvorano. To se mi zdi še vedno največja nagrada. Da je naš film nek dokaz, da ni do samo film, samo da mora biti happening. Ni do sam izdelek sam kot sam. Ne vem, koliko let YouTubea, ne. Až kaj res ni za zanemart, ne. Sploh ni za zanemart. Ne, ampak veš, mene to... Veš, se mi zdi, da dokler sploh vsi karkoli, pa ne da se dajem na isti kavine, ampak veš, karkoli, kdorkoli dela, pa daje na netu zaston, zdaj delam te navednice v luftu. Se mi zdi, da se ne zavedaš, dokler, mislim, saj jaz sem tako, dokler nisem jaz začel nečesa delati, se ne zavedaš, kako res pomena, ne, če nekdo nekaj da, a veš, keša, pa to, a veš, koliko to res pomeni. In jaz ne vem, kako veš, me tudi, tako kot imajo Švabi narejene, to, kar si rekel, veš, ta palca mi je skoraj grozna, meni je grozno, da se mora nekaj tazga skoraj zgoditi. Zato, ker te iz comfort zone tera, če pomisliš, da bi to prišlo sem, to se opremi. Ne, to ja, ne, jaz bolj tako hočem, ne vem, kva se še da narediti, da bi ljudje to sami nekako, mislim, da bi... Ti se moraš zavedati, da recimo, to mislim, da so še že enkrat pogovarjali, da folk še ne dojema interneta kot tazga. Ja. V Sloveniji pa sploh. Ja. Sej Hostar je dokaz, da smo ruralni narodi. In če smo ruralni, to pomeni, da nam internet kot medij ni jasen. Zdaj jim je ratal počas jasen, ko so od nas hoteli viralce. Ker oni, ko so pristopili k nas, so rekli, mi bi viralca. To pomeni, da je nekdo delal research in da je videl, da zdaj, če imaš firmo, bi tudi Facebook stan in ki pritiče viral. Ja. Ja, in rečeš, gospa, mi ne moramo kar virala narediti, viral nastane. Torej, blage veze nimajo, ampak vejo, da je to treba. In zdaj, ko vejo, da treba, zdaj v to vlagajo, ampak ni jim jasen internet. Ok, pa lej, imam pa v tej, sam da malo zavijamo, ker to me pa res zanima. Pa jaz se res norca delam iz te besede, influencer na polno, ne. Ne, pa me res zanima, lej, klej vsi neki... Lej, vsi ne... CEO. Te so gade. Dajmo si jo prvošti. Ne, lej, jaz mi... Prosim, ne omenjamo imena, ker nočem si te, v glavnem. Mal sem... To bom pa, lej, pa pojmo že, lej, gremo, te pa res pojmo, urin kazalec, ampak bi, to resno vprašanje imam, klej zadaj, prosim. Sam ne se tok smeti, res pravim to resno zastaviti. Vi ste dejansko, vsi, ki delajo, tudi pač niko, kar se igra tiče, pač eno stvar je prepoznavam biti, druga stvar je nekaj na netu početi, pač in dejansko pol imaš, zdaj si bom drznil to besedo, nek vpliv. Potem ljudje hočejo... Tako, potem hočejo ljudje od tebe viralce in podobno. Ne? Ampak meni pa zdaj že spet gremo kleda iz sebe izhaja, pa gremo res, kar naokol pojemo. Kakšen ste vi odnos pač do tega ta drugega pola, ne? Ki pol obstaja, veš, ki pa v bistvu, vsaj kar se meni tiče, zelo z neko prazno, pa površinsko začne uporabljati, in ki si ljudje unika si rečejo, da so influencerji, no tako bom rekel. Brez da jim je en drug to rekel, a ne. A veš, ker obstajajo ljudje, ki so iberbolj, tako kaj komotar recimo na netu, a ne. On je meni super, on ima vsebino, on zase še po mojem življenju ni rekel resno, da je influencer, vsi mu govorijo, da je influencer. Se mi zdi, da ta razlika obstaja, ne. On verjetno ne rab, komu druge govorijo, ker res je. Ker res je, ne. Ne, ampak iskren, lej, kakle smo res, sedimo pa res za mizo ljudje, ki so, a veš, ali internet malo hitreje zahaklali, a veš, pa tako pa me res zanima, kakšen imate tako čisto oseben odnos, pa pogled, pa na ta drugi pol, kjer je res Luka. Pa ne, lej, nočem, da je to izpare, da sedimo, pa gremo vsi naokol, pa sam disamo. Iskreno me zanima ta razlika, a veš, vi ste pa prvo YouTube, pa pol film, pa vse živo, pa pač prižno do tega, ne, da hočejo še enkrat viralce od tebe, ne, ali pa folk, ki pač sam počne to, kar pač počnejo influencerji, ne, kar pač počnejo. Pač meni se zdi hudo to, da delaš, kar tebi paše in folk to spremlja in če je to dovolj dober, bo pač vplivalo na njih brez tvojih kakršnih kol Trudno, da bi bil influencer, ja, ampak boš postal influencer zaradi... Jaz recimo delam to, kar delam in vem, da sem mnoge inspiriral, da so šli tudi v videoprodukcijo, vsaj probati, tudi če jim ni ratal, ampak so delali, so probavali, so delali web serije, ko so videli to. Tudi Hostar kot film je influencal ljudi, da so šli delati svoje stvari. In to se mi zdi čisto ok. Sam, da si ti nek influencer title,
Mi je pa totalen bullshit. Influencer je točno to. To je neka titula, se mi zdi, ki ti pritiče, oziroma ki ti jo nekdo da in je kot taka najbrž v nekako. Kako bi rekel, v občih javnih diskurzih se to prime in ta je pač influencer, ker ima tok pa tok neke kilometrine, tok pa tok nekega portfolija, nekaj ima za pokazati, je cenjen, je mogoče neke premike v glavah ljudi naredil, ali pa pač se tok pojavlja, da paštete že ven kuka in je pač influencer. Ampak to se ga prime, ne. Men, recimo, kot takega jaz vidim influencerja, ta pravga. Tako ko vidim viral video dober, zato ker ima vsebino in ker se je delil, ni je postal vpliven, je postal viralen, je postal vse splošno nebopijajoč in občeviden. Ne? Ampak problem, ki ga jaz vidim, so pač te izrazi, ne? Entrepreneur, pa life coach. Tle se mi zdi, coachi, ki se danes pojavljajo, to je pa en fenomen, ki mislim, da mislijo oni, da so influencerji. Pa se vprašam, zakaj, pa greš gledati nek mogoč opus tega človeka, kaj je naredil, pa ne najdeš ga nikjer, ne rečem, da je zdaj ničla ali kakorkoli, ampak daj mi povej, o čem bi ti zdaj druge ljudi učil? Je tako lifea pa entrepreneurstva. Aha, iz katerih izkušenj že? Jaz bral sem knjige o coachingu, pa tako da lahko, veš, mislim, da bi influence od takega človeka poberal, mi je pa tako malo iztrte izvito in s tem se še kar, rad bi, da me demantira nekdo, ki se s tem bavi, ampak dosti je tudi teh Facebook live video coachov, ki jih Goran Ratno pred oči in so zelo zanimivi za gledati. Vsi imajo to skupno lesnost, da so dali vsaj 20 € v boost posta. Ja, to so te boosted influencers by karma. Life coachi, tako da to, no, kaj ne rečem. Ok, lej, sej, zato ne vem, ali si, ali nisi, ne moreš si pa sam določiti titule dati. Influencer je posledica dela, ne pa titula. Ampak v Sloveniji vse tako funkcionira. Spet se lahko navežemo na kar smo prej govorili. To smo mi nek videli, to je v svetu, mi bi tudi. In tako imaš entrepreneur, CEO. Entrepreneur. Tako so virali videli, tako so videli spletne platforme za videosebine. Oni imajo, mi bi tudi. Komu boš to prodal? A razumeš, pisa, če gre folk iz cerkve na volišča, ti boš pa kle CEO, pa neki v očalih. A razumeš pa, komu to prodajaš? Vse ogledi govorijo, a razumeš? Najboljše so mi pa video produkcije, ki imajo v ponudbi viralni videi. En komad. Vidno malo šala, še ščepec virala in zadeva ima 30 ogledov. Jaz mislim, da če ti snemaš za to, da bi bil cool, oziroma da bi bil influencer, ne bo nič. Če pa snemaš za to, ker ti je to cool, pa hočeš nekaj delati, pa hočeš nekaj povedati, pa to kar samo rata, no. Ampak to je dolga pot. Vse to, to sem čakal. V bistvu, no. Posledica dela. Ja, ampak ta dolga pot se mi zdi, da je ta ključen že spet del sestavljanke, hvala lepa, ki ponovatelj dem zmanjka, ki mislijo, da se da... Komu ti recimo verjameš? Kdo lahko na te vpliva? Nekdo, komu verjameš, nekdo, ki ga poznaš, nekdo, ki te prepriča. Če ti vidiš nek nov obraz, ti ne moreš ta prvo zaupati začeti, da ti on lahko nekaj proda. Se pravi, it takes time, kakorkoli obrneš. Ja. In še za influencerje se izkaže, recimo, da zlorabljajo. Kevin Spacey, recimo. Koliko časa je... Si zdaj šel? Da sem se spomnil pisati. Zato, ker je ful časa rabaš, da dosežeš nek status. Ja. In ne glede na to, si ga lahko ful hitro sfukaš. Tajska moral. Ok, povem pa, naprej gremo po strojna programska in zadnje vprašanje. Kaj je s tem videospotom zdaj? Kaj je to? Jaz sem samo slišal, šušljaš se, nisem nič videl, ali kakšen pič lahko slišimo, kaj bo to, samo da bojo ljudje slišali, pa polke bom dal link. Ne vem, kaj. To smo zdaj izpostavili. Ja, v bistvu gre. Neko v bistvu ne bi smel še. Ne, pa zelo res tako nismo bili nič to zmeden, jaz sem to res čisto po enih drugih, jaz dejansko se pripravljam na te intervjuje, čeprav ne zgleda, da se, ampak res me zanima, kakšna je, povejte prvo, kaj bo to, ali je to, če lahko. Lahko vse povem, zato ker ga bojo videli, se bojo odločili. No, lahko jim pa marsikaj povemo. Kaj je to? No, narodna zabava bo. V nekaj minutnem dejanju. Zabava naroda. To je jaz bi tako temu rekel, da je to nek logično nadaljevanje filma. Se pravi, komad
Miselno, ja, ideja, ki živi iz komada, se mogoče potem. Prej smo govorili o tem, da se nianse teh modrosti in nekih stvari, ki smo jih hoteli pokazati, niso videli, zato ker ne bi kletvice odpeljali v drugo stran. Tle pa smo to motiviko, postavce zase, ideologijo smo vzeli in jo nasteroidali pač v 3 minute. Okay. In ansambl Prhostar se bo imenoval, ta ansambl smo si izbrali zato, ker je bila ta melodija na koncu filma. Se pravi, ko gre kredit špica gor, je ta melodija. Raztegnjena variacija tega. Tako. In smo hoteli že takrat do filma narediti komad, ampak hvala Bogu, da nam ga ni ratal, ker bi bil pač polomija. Zdaj pa smo imeli toliko časa, da smo res orang sproducirali zadevo. In jaz bi rekel, to je odgovor na današnje stanje. Jaz ne najdem krajše besedne zveze. Je pa narodno zabavni komad. Pač to je narodno zabavni komad. Bolj narodni, če že. Ja, se zdi bolj je viža, kakor je turbo folk. Okay. Absolutno. Prav viža. Ne, vse to je narodno zabavni definira to, kar to je, bi rekel. No, to je kar v skladu z formo, z predpisi, kako naj bi narodno zabavna pesem izgledala, ampak narejena je iskreno, z nekim guštom, nikoli se nismo tega lotili. No, ansambel, ki stoji za nami, ima izkušnje tukaj. Goran je pesem napisal, jaz sem jo odpel in to se je toliko simpel sliši. Žmohna je bila, ne vem, nekaj takega, o tem se nismo še nikoli preizkusili in smo rekli, repali smo že. Ta drhal pa to repamo, pa smo te jajko. Reperje ste že influencer. Ja, hvala. Naredili smo za Zvezda na nek turbofolk, za jebancijo hiša na betonu, 5-minuten komad. To nam je ratal. Odziv je bil, naredili smo nek rok, te ajkole, smo dobili odziv. Se pravi, ne omejujemo se, probavamo štokati povsod in uporabljati znanje, ne pa ego, ampak res probati, ali seciramo to pizda, pa pridemo še v ta kurc noter. In jaz mislim, da nam je spet ratal za res nekaj naresno. Okay. To je bil karpič. To je bil karpič, se mi zdi. Pa mislim, da je pizda tematika je taka, everlasting, zimzelena problematika. Tako, novodobna narodna pesem z zdravo mero neke punterske tematike. To je teaser zdaj, to bi mogel biti tagline. Pač, ja. Gremo na konec, pa gre Marijo lulat, to je treba povedati. Ja. Ker je stric, s to gre lulat. Bom prvi, gremo zdaj kontra clockwise, da bo... Če skret za 7 ne morem. Prvo stvar, gremo samo telefone, ki jih imate, ajde. Telefon. Kaj je to neka gigovska oddaja? Meni je to kar nekaj. A gremo zdaj kontra? Ja, ti si prvi. Jaz sem Samsung Galaxy S7. 7-ko? Ja. Okay. Edge ali navadenega? Navadenega. Okay, fair enough. Veš, ko imam take roke, pa po mojem bi vse poklikal. Ja, ker je zaslon res ni prijazen. Ja. To se strinjam. Ja. Že na tem klikam. Kaj bi šele na unmo? Non-stop random ljudi klicu. Ja. Goran, telefon? Zdaj sem pa noga, Benefon. Huawei Honor. Okay. Lej, fotoaparat sem, Ja. Pač, tudi ti si me zdi sozanč, ko sem bil, tako da. Okay, zmejo, malo sem nadgradil. Jaz bi se pa mogoče pohvalil z mojim nadobudnim gizmom Huawei P9. Mislim, Huawei. In je fajn, super je, ker lahko kličem pa tam. In ga pokne na mizo. Postopno lahko influencaš. Luka? Jaz imam iPhone Special Edition. SE. Ne, to se sam res ne. Ni boš kot star hardware, to je moče res. Special Edition. SE, ja. Ok, pa pri Epih, sem spomnil, vidiš, pri Epih bomo šli pa tako, ker zmeram pol enega generičnega vprašam, gremo na okol, pa gremo že spet urin kazalec. Kateri app uporabljate za mail? Inbox od Google. High five! To, ok. Eni ne pristanemo na inbox, zato ker je neka glupa noviteta od Google in uporabljamo preprost Gmail app in se imamo čist fajn in lahko isto pa prebiramo maile in jih tudi pošiljamo naprej, mogoče naprej gorem. Outlook Express. To je ena fora zanč, ko smo jo skovali. Gmail, jaz sem Ljakse. Klasik. Ja, jaz tudi Gmail za unemam pa Bluemail, za čekaj tacka. Tako no. Okay, ne, gremo še en app, ki bi ga tako izpostavili, da ga dejansko porabljate. Že spet kontra urin kazalec, Marijo.
Enega kak bi ga, da je ekstra za reči. Lahko pošpegam, lahko. Lahko, komod. Zavidam, da je Goran, vidim, že živčen, ne ve, kaj rekel. Avant to go. Ok, car sharing. Ja, Okay. Električni car sharing, kjer na appu prideš do avtomobila, ga odkleneš, se odpelješ in ti zaračunajo par evrov za uporabo le tega. Dosti cool zadeva, že od začetka sem zraven early adopter. A greva pol na en koktajl, fetiš pa. Ne, cool, to se mi zdi cool. Mario Urban Čuliberg. Ne, drugače električni so mi dosti cool. Ne, se cool, ok, To se mi zdi dosti tak cool rešitev, no, za po Ljubljani. Ja, za v bistvu Ljubljano skrb bicikl, ampak avto. Ampak avto. Ja. Mene sam, ne vem, če lahko sedim v Nissan Leafu. Niko dedot ne, po moje. A res? Nissan Ali- Leaf. A ja, nisem liv. Pa ta Moj, a BMW smart trojka. bolj. Ta BMW je kar hudno. Ja. I3 je kar huda. Pa je velik, no. Ja. Po mojem so že lahko. Sploh nima beste brička človeč. Nima beste brička. Ne vem, kaj je besna brička. A veš kaj? Si tehničar, zdaj ga pa imaš. Kaj je besna brička? Ne, cool, probaj. To je na sred steber. Ja, ki sem rada tako Ja, tako pa vem. Škje je komotar, ki ga rabaš? No, veš. Gora ne. Drugače je bil tablič, to že veš, To je zdaj, itak. ko sem telefon zamenjal, ga še nisem naložil. To je slabo. Sem pa Reddit si naložil. Official app, ker toliko kriziram zaradi serij, ki jih ni, da pa moram prebirati, kaj se lahko mogoče in da stane, Fanfiction bereš. da stane še nekaj malo zagužati, to, kar se ne Niko? Ja. Jaz bi pa izpostavil aplikacijo, ki mi zvesto služi že krepkih, bom rekel, 4 leta. Ne, več že verjetno. Imenuje se G-Tasks. G-Tasks. Ki sinka. Ja, sinka zelo slabo, ker je Google se odločil, da vzame to koncesijo G-Tasku, da tako rečem, in ima bolj zdaj Google Calendar, in to so glih prej smo se z Marjetom pogovarjali. To je super stvar za mene. Google Keep je sranje. Zaradi tega, ker imam jaz si recimo naštimam si nek dogodek, jaz sem človek opomnikov, jaz si veliko stvari si pišem v opomnike, je tako bizarno, pet gledati moj seznam opomnikov, še mislim, da sem perfuknen. Ampak To že tako mislim. Okay. no, ampak še za nijanso bolj. V glavnem in tale aplikacija, jaz lahko pogledam, pač da imam teh 7 dogodkov, ok. In pol se mi še vedno to shrani kot ena mini ikonca gor v pravilni vrstici kot kljukca. In tudi če snuznem, je vedno ta kljukca prisotna. Vedno, ko jaz pogledam na uro, je ta kljukca nekje gor in me remind, da poglej opomnike šupak. Okay. In jih pogledam in lega zlomka, še 7 jih je. In to mi je všeč, probil sem pa majke mi 15 appov za opomnike in noben nima te funkcije. A da bi gor ostal. Da bi gor Jaz sem si že ostal. hotel čist zdrdrat, kjer je najboljši in to. Daj mi Wanderlust, daj mi Keep, vse sem probil, ne vem. Ja, Todoist si probo. Todoist sem probil čist mim. Jaz sem Todoist plačal zdaj. A ima to funkcijo? Ne, nima tega, pa nima. A veš, kaj mislim, ker te spomne in pol, eni appi pol kar zgine in kar ne veš, da si imel opomnik. Štekam. Faki se, daj mi To razumem. To, evo. Okay, Luka. Je zdaj to. Jaz ne vem, kaj naj rečem, ker uporabljam vse te najbolj navadne, ampak alternativne verzije teh. Torej, ne vem, za notes, za mail, ampak bom rekel day one. Ok. Ja, ker si rad zapisujem pač vse v svojem življenju. Jaz sem drugače, moj hobi je life logging in pol si pišem in kere filme gledam, kere muziko poslušam, kaj igram. Mobilni telefon bi imel kar. Rezime Luka. Cel moj life. Od 95. leta naprej. Okay. Sam ti imaš plan full bit legenda, ne? Kao, ne, čez 20 let. Kaj ste počeli v mladosti? Imam vse zapisal. Samo eksportam en PDF, pa evo. Ko bo Luka umrl in bo pol počas ta njegov log kaplal ven, takrat bo še Luka postal posthumni pravi influencer. Zato, ker bo mu LCD nagrobnik. Se bo ta PDF slajdov, kaj je on počel. Swipe. Ne, pa če boš zraven pršel, pa si bil njegov kolega, boš una stran, ki si ti upisan. Pač to bo. Okay, še zadnje vprašanje, ki je tudi vedno isto, pa zdaj kleka ste vsi, ne, se morate zediniti okoli enega predmeta, spremenjene omiljene stvari, ki ni babi in je stvar.
Ne. Lahko je navezana na film, da vam malo zožam, a veš, izbiro. Ne. Ampak kva bi rekel, ena stvar, ki jo lahko napišem, da se vsi štirje strinjate, pa da je na prehostar vezan, najde. Blenda. Proxy? Ne, res, tako, ena, pa da je fizična stvar, pa lahko je tako, lahko je zelo ezoterično, pa če rečete kamera, pa je kamera, ne, ampak, a veš. Jaz bi rekel hotel Pibernik. Sam reč. Ja. To dejansko je stvar. Ja, ker je predmet. to je ležit odgovor. Koga primeš? To je, moraš razumeti, da ta človek, njegov oče in sin, ki sta lastnika tega objekta, so naši prijatelji, ful dobri in brez njih ne bi bilo nič. Okay. Ker tam se tudi zbiramo nasploh. Zdaj imamo mlnka, imamo punce, pa kao neke karijere, ko trljamo. Tam je in setting, in zavetišče. In tudi film smo vse, in prenočišče, in pač res vse. Okay, hotel Pibernik, torej. In bralne vaje. Ker vidim, da vsi kimate. Scenarij je tam na Dobro, on malo manj, zato ker ni svoje sobe doma. Ampak se strinjam. Najlepša hvala, bili ste v Aparatusu. Hvala, ker si pustil, da influencamo še par folka. Še par ljudi. Tiste, kar nam ni rata. Mi smo bili entrepreneurji tega podcasta. Gremo na okolje, bo vsi rečete adijo. Adijo. Tudi en adijo voščimo vsem skupaj. Čau, čau. Nasvidenje. Čau. Tole je bila 157. epizoda Aparatusa. Vse fante najdete seveda na internetu, najbolj seveda YouTube, pa tudi na Voyotu je filmov perhostar.com, kjer se da majice pa šalce kupiti, tako jih valjda tudi podprete, tako da pejte še to pogledati. Jaz sem na Twitterju, Snapchatu, Instagramu, več ali manj posod Anzeta, tako da mi lahko tam težite. Še enkrat ful hvala vsem, ki podpirate tale podcast, to naredite tako, da greste na Aparatus.si poševnica podpri, res ful hvala. Pa če vam bilo tole kul, ga delite na Facebookih, Twitterjih, Instagramih, Snapchatih, MySpaceu, Friendsterju, zmanjkuje mi nekih starih družabnih omrežij, ki so obstajala. To je več ali manj to do naslednjič, tako da hvala, ker ste poslušali in adijo.